Lepo zdrav, dobrodošli spet nazaj. Moje ime je Aleksandar Šinigoj in danes bi rad z vami govoril o tem, kako kot coach uspeti. In že na začetku, na prvem brezplačnem posnetku, ki sem vam ga podaril, prvem darilu, ki sem ga imel za vas, sem vam govoril o temu, da dejte imeti namero. Namera je važna, to pomeni, postavite si cilj, kam greste kot coachi. Kako uspeti je seveda tudi toliko pomembno, da se obožožite z dobrimi orodji, z dobrimi tehnikami, tehnologijami. Ena izmed stvari, ki vam svetujem, je, da seveda, da postanete dobri biznis in life coachi, je, da osvojite tehnike nevrolingvističnega programiranja. Jaz vam garantiram, da vam bo to neskončno spremenilo življenje in spremenilo življenje, kako boste kot coachi delali. Tako da vabim vas, da seveda se nam pridružite k nam, da prijete k nam na praktika, na NLP praktika, na NLP mojstra praktika, ker sem zdaj že toliko let asistent pri dr. Richard Bendlerju, to je soustanovitelj nevrolingvističnega programiranja. Lahko sam rečem, da Bendler skozi kaj spreminja dodaja in jaz to dajem mojim študentom. Tako da vi dobivate vedno nekaj novega, svežega od mene. Potem vas vabim, da seveda se nenehno izobražujete, kupite kakšne dobre knjige, zbirajte dobra coaching vprašanja. Jaz imam vedno nove knjige, nove teme, vedno kot prejem knjigo pogledam, wow, to je poslovna knjiga in 10 dobrih vprašanj sem tam najdel. Recimo, če boste vzeli od enega izmed mojih učiteljev, pri Paulu McKenney sem asistent, že kar nekaj časa, je napisal knjigo I Can Make You Rich. In knjiga se nanaša predvsem na področje financa in denarja, ampak boste videli, v zadnjem delu te knjige imate ne 3 ali 4 strani fantastičnih coaching in vprašanj, ki jih lahko uporabite takoj zdaj. Tako da, za postaviti odličen coach, za uspeti na tem področju je, dejte zbirati dobro vprašanja, dobre tehnike, dobre metode. Za postati dober, odličen business coach in jaz sveva vas z vami, da se nam pridružite, kajti v našem programu boste spoznali prav tehnike za poslovni coaching. Rabite cel kup nekih tehnologij, tehnik, razmišljanja kot podjetniki, kot poslovneži, ki vam pomagajo, da potem te tehnike spremite v coaching proces. Recimo, ena taka zelo enostavna tehnika je SWOT analiza. SWOT analizo nekateri že poznate. Ne? To pomeni, SWOT so strengths, ne? Weaknesses, opportunities and threats. Ne? To, kar so vaše moči, oziroma tem, kar ste vi res dobri, to, kar so vaše slabosti, to, kar so vaše priložnosti in grožnje. In vi lahko seveda osebo, s katero coachate, peljete skozi te stvari. V čem ste res dobri, v čem res počnete dobro, v čem so vaše pomanjkljivosti, kaj počnete slabo, kje so vaše priložnosti, kje so vaše grožnje. Vi osebo peljete še s to matriko za vprašanji in v resnici začnete coachati in pomagati osebi, da začnete drugače razmišljati. Da ji date nek pogled, ki ga mogoče prej ni imela. Vabim vas, da seveda se udeležite naših coaching izobraževanj. Naša coaching izobraževanja ne samo, da vam bodo dala ogromno energije, jaz seveda vas bom tudi postavil malo na trg, vas bom pomagal, da boste začeli, kajti moj cilj je, da vi, ko ste naši tečajniki in ko boste postali naši tečajniki, da ste uspešni, dobri life in business coachi. Tako da jaz vas vabim, da se nam čim prej pridružite, čim prej prijavite, da osvojite se ta znanja in jaz seveda vam bom podaril cel kup stvari, cel kup delavnic, s katerimi se boste dodatno izobraževali in dodatno dobili nova znanja. In ena izmed delavnic je seveda, kako vaše talente spremeniti v evre, kako lahko služite denar medtem, ko spite. Je druga delavnica, nekaj o samohipnozi. Torej, vse te delavnice so online in lahko postavite cel kup vprašanj, s katerimi se potem razjasnijo. In to so darila, ki jih imam za vas, ko se nam boste pridružili in postali z nami life in business coachi, ko boste z nami osvojili to področje coachinga in s tem šli ven. Pomagati vašim najbližjim, pomagati vašim sodelavcem, pomagati vašim strankam in tisti, ki bi radi postali profesionalni coachi klientom, ki jih boste dobivali v obliki coachingov. Mislim, danes v tem času, v tem življenju, seveda za postati uspešni, za postati res dobri, se dajte posluževati orodi, ki so nam na voljo. Vi lahko danes delate coaching preko Facebooka. Facebook, recimo, ima danes ta komunikator, ki je v resnici, vi lahko odprete sliko, vidite, slišite, delate, pišete, komunicirate in tako dalje. Da v resnici danes nimate več nekih omejitev delati coachinga preko Skype-a. Danes sem ljudje rekli, da nujno rabijo imeti in znati neki jezik. Jaz sem delal coaching že za Kitajci preko Skype-a skupaj z prevajalcem, kajti vi lahko seveda naredite konferenčni klic, vi lahko seveda povežete več ljudi skupaj v klic, kjer vsi sodelujejo in seveda pač malo več traja, ko imate prevajalca. Ma ne sme biti to ovira in ne sme biti to omejitev. Tudi kako uspeti je, pridružite se nam,
Skupaj z nami se naučite coachinga, osvojite te prvine, ta znanja in želim, da uspete doma in uspete v svetu. Jaz se vam zahvaljujem, da ste bili z mano, upam, da so vam bile, da so mi vsi ti posnetki vam koristni in zdaj si želim samo to, da s tem nekaj naredite, da greste v akcijo, prijavite se čim prej in se nam pridružite in postanete najboljši life in business coachi, kar lahko postanete. Hvala lepa in se vidimo kmalu.